pred zadnjo točko današnjega Kasaški dirk na hipodromu v Ljutomeru smo pokrovitelj te dirke Vajet Deo Ajdovčina. Avtoštart za 3 do 14 letne kasače za služkom do 11.000 evrov, dolžina proge 2.100 metrov. To bo silovit štart, verjemite mi, to so izvrstni konji. Ko sem spremljal malce treninge, izvrstni kilometarski časi, kdo je najbolje poštartal? Rambo odlično, Prince November in Frnikola Ese. Spomnite se tiste dirke na velikonočni ponedeljek. Simon je Frnikolo pripeljal v dirki štart cilj do konca. Čeprav je na koncu bilo tesno, vendar tudi vse kaže, da bosta Frnikola Ese in Simon Slavič diktirala tempo. Ob njem je Prince November z Jožetom Ostrcem, Lavina na notranji strani, na zunanji pa že tudi Fordena, ki napada. Fordena je napadla z Jernejem Slavičem tam po zunanji strani, ko da je tempo prepočasen. Jernej je povedal po tistih dirka v Ljutomeru, da je predolgo čakal, da je prepozno prišel v glavnini in napadel. In tako sedaj brata Simon Slavič z Frnikola S in Jernej Slavič oba oziroma iz Šalincev, tako je, diktirata tempo, drugi z Fordeno, Lavi s Francem Lovrenčičem pa na zunanjo stran. Potem v zadju vsi ostali. Poglejte, kako je glavnina skupaj grupirana, vendar danes ne gre za 1600 metrov. 1.16.2, 1.16.2, prvi kilometer, pa še 1000 metrov do cilja. Defender MS je že povsem blizu, ni izgubljene pozicije, tudi Piton s Urošom Bernaričom, čeprav na začelju kasa, še ima velike možnosti, da se prebije v spredje. Še zmeraj pa morda prav tisti z ozadja računajo na silovit finiš, ne gre pozabiti, dolga proga, 2100 metrov, ko da sta sedaj malce popustila v tempu zadnjih 300 metrov, Frnikola S in Fordena, bratov Slavič, v ozadju pa Lavi poskuša napasti, Prince November še odlično na notranji poziciji, na tretji poziciji, Defender tam na četrti, peti poziciji, kdaj se bo začel tisti pravi silovit finiš, bomo videli, ko da Fordena malce popušča, Frnikola S ima vodstvo trenutno, sedaj pa prepričan sem silovit finiš kot takrat na velikonočni ponedeljek na prvi tekmovalni dan. Takrat sta tudi obračunala med sabo Frnikola S in Fordena. Frnikola še zmeraj na notranji strani v vodstvo. Fordena je morala teči nekaj več po zunanjem krogu. Iz ozadja ostali, poglejte tale finiš, fantastična dirka. Frnikola S v vodstvo, potem Fordena napada. Ali Frnikola, Fordena to pot močnejša. Po zunanji strani pa Piton. Jau, Piton, brško ne Piton. Piton s Urlošom Bernaričem, ki sta čakala na zadnji poziciji vso dirko, sta fotofiniš si bomo pogledali. Jasno, da premagala Fordeno na finiš, potem pa Prince November, vsa trojica v cilju skupaj. Zdi se pa mi z mojega zornega kota, da bo zmaga šla v konjeniški klub Krško po zaslugi Pitona in Uroša Bernardiča.